Lepo pozdravljeni. Naslov današnjega druženja je Ajda in Slovenci. Morda se sprašujete, zakaj Ajda. Ampak zagotovo poznate Ajdov kruh, pa Ajdovo kašo, morda Ajdove žgance, pa slastne Ajdove palačinke. Kako zelo dobri so Ajdovi štruklji. Ajda je hranilno bogato in zelo zdravo žito. Zelo lep pogled se nam razprostre, ko občudujemo čudovito belo ali roza cvetoče Ajdovo polje. To je drobnolistnato žito z majhnimi ljubkimi cvetovi. Prav tako poznamo slovensko narodno pesem Po koroškem, po kranjskem. Gre pa nekako takole, morda se boste spomnili. Po koroškem, po kranjskem že ajda zori, že ajda zori, že ajda zori. Moje dekle jo žanje, jo roka boli, jo roka boli prav zares. No, tako in seveda se pesem še nadaljuje, ampak nekako tako zveni. Lahko jo seveda poslušate tudi na YouTubu. Kot zanimivost pa vam lahko povem, da jo je kot poljščino, iz katere lahko pripravimo dve značilni slovenski jedi, kruh in kašo, omenjal že Valvazor v slavi vojvodine Kranjske. Jedi iz Ajde pa najdemo tudi v kuharskih bukvah Valentina Vodnika. Ta knjiga velja za prvo natisnjeno kuharsko knjigo v slovenščini. V naslednjih naših skupnih trenutkih pa boste spoznali ljudsko pripovedko z naslovom Ajda in Slovenci. Naši očetje so stanovali nekdaj v vzhodnih deželah, tam, kjer sije in greje sonce leto in dan, kjer je zlata obilno in bogastva brez mere. Sčasoma pa so se ljudje v tistih krajih do čuda pomnožili in naši očetje so se napotili iskat drugih selišč. Zapustili so kraj obilne sreče, rajši, kot da bi se bili rvali in pobijali. Zakaj ljubili, so mir. Popotnim je dala boginja, ki jih je ljubila, za voljo miroljubnosti zrno, rekoč. Kodarkoli boste potovali, usadite zrno to. Kjer ozeleni in zraste, tam ostanite. Ako pa ne ozeleni v dnevih treh, ga izkopljite in pomaknite se dalje. Nikjer ni ozelenelo zrno, ne na bregu Črnega morja, ne po planjavah poljskih, ne po gorah nemških. Le v zemlji slovenski je ozelenelo in se belo razcvetelo ter prineslo sad, prijeten in obilo koristen. In še dan danes seje Slovenec ajdo. Če jo suša pritisne ali slana popari, je slaba za slovenskega kmeta. To je bila pripovedka, ljudska pripovedka. Če povemo, kaj je pripovedka, pripovedka pripoveduje o čudovitih, pomembnih dogodkih. Poznamo več vrst pripovedk, zgodovinske pripovedke, junaške, razlagalne,
živalske in rastlinske pripovedke. Ta pripovedka, ki smo jo prebrali, je ljudska, pomeni, da avtor ni znan in da so jo ljudje zelo hitro vzeli za svojo, si jo pripovedovali, prenašali ustno iz roda v rod in jo tako ohranili vse do današnjih dni. Razlagalna pripovedka pa nam razlaga, torej, na nek nenavaden pojav v naravi ali pa na svojevrsten način razloži, kako nujno je bilo, da so se naši predniki selili, kako so se naselili na današnjem ozemlju in kako to, da Ajda sploh uspeva v naših krajih, da je Ajda slovenska kulturna rastlina. Seveda ima naša pripovedka tudi marsikakšen čudežen element, nenavaden. To je zagotovo ta boginja, ki je ljubila Slovence, naše prednike, njihovo miroljubnost, torej ljubili so mir. In zato jim je dala zrno ajde ter jim priporočila, kjer bo to zrno ozelenelo, kjer se bo belo razcvetelo, kjer bo prineslo sad zelo koristen, tam naj naši predniki se naselijo in ostanejo. Morda niste najbolje razumeli, kdo so naši očetje. To so naši predniki. Selišče. Naši predniki so šli iskat drugih selišč. To pomeni, da so se odpravili iskati nek drug kraj naselitve, nek drug kraj, kjer bi lahko v miru živeli. In planjava. Zdaj zrno ajde ni ozelenelo na planjavah poljskih. Pomeni, planjava je obsežen ravninski svet. In ker je torej to usajeno zrno prineslo sad prijeten in obilo koristen, obilo je zelo ali morda bolje rečeno mnogo. Mnogo koristen. Ne? Danes bi pa rekli zelo koristen. Zdaj, ker ste radovedni, ker radi raziskujete, poizvedujete, vam bom nanizala nekaj vprašanj. Na ta vprašanja si boste bodi si v svojih mislih, bodi si pisno razložili in odgovorili zanimivosti iz pripovedke Ajda in Slovenci. Kje so živeli naši predniki? Zakaj so se morali nenadoma preseliti drugam? Kako so se obnašali? Kakšni so bili naši predniki po značaju? Zakaj jim je bila boginja naklonjena? Kaj jim je dala na pot? In kako jih je poučila? Ali so naši predniki upoštevali njen nasvet? Torej, odgovorili si boste, zakaj še danes Slovenci sejemo ajdo in zakaj Slovenci danes živimo?
tukaj, kjer živimo. Pa prisluhnite pripovedki še enkrat. Ljudska Ajda in Slovenci. Naši očetje so stanovali nekdaj v vzhodnih deželah. Tam, kjer sije in greje sonce leto in dan, kjer je zlata obilno in bogatstva brez mere. Sčasoma pa so se ljudje v tistih krajih do čuda pomnožili in naši očetje so se napotili iskat drugih selišč. Zapustili so kraj obilne sreče, rajši kot da bi se bili rvali in pobijali. Zakaj ljubili, so mir. Popotnim je dala boginja, ki jih je ljubila za voljo miroljubnosti, zrno, rekoč. Kadarkoli boste potovali, usadite zrno to. Kjer ozeleni in zraste, tam ostanite. Ako pa ne ozeleni v dnevih treh, ga izkoplite in pomaknite se dalje. Nikjer ni ozelenelo zrno. Ne na bregu Črnega morja, ne po planjavah poljskih, ne po gorah nemških. Le v zemlji slovenski je ozelenelo in se belo razcvetelo ter prineslo sad, prijeten in obilo koristen. In še dan danes seje Slovenec ajdo. Če jo suša pritisne ali slana popari, je slaba za slovenskega kmeta. Kdor si želi po ustvarjanja, seveda si lahko izmisli in napiše svojo razlagalno pripovedko o nastanku kake naravne posebnosti v kraju. Lahko poiščete na spletu, v učbeniku ali v kakšni enciklopediji dejstva o naselitvi naših prednikov. Lahko doma zavihate rokave in iz ajdove moke pripravite odlične jedi. Lahko predstavite tudi kakšen svoj recept, ki ga zagotovo najdete bodi si na spletnih straneh, bodi si v kuharskih knjigah. Nekdaj je bil zelo dober mlečni ajdov močnik, kakršnega sem našla v knjigi Slovenske nagle jedi ali kako skuhati v pol ure. Vzemimo 2 litra mleka, četrtino litra ajdove moke in sol. Potek. V ajdovo moko prilivaj po potrebi vrelo vodo in mešaj. Ko dobiš ajdov močnik, ga zakuhaj v vrelo mleko. Vre naj 7 do 10 minut. Osoli, premešaj in postrezi. No, pa dober tek.